Uheljčke je imel kot črne škrniclje, vlažen smrček in bistre sivomodre oči. Njegov kožuhček se je iz neusiljivega žameta lisičjih mladičkov počasi spreminjal v rdeče. Hodil je v mehkih nogavičkah, kajti le tako so bili njegovi koraki neslišni. Ostal je sam in nihče mu ni svetoval, kako naj se vede in kam naj gre. Vsi prebivalci gozda so že vedeli, da je to Potepinček. Blizu nepredirne goščave, kjer v vejah sonce spreminja pajčevine v zlato prejo, se je začela zgodba pogumnega lisičjega mladička. O tem mi je pripovedoval veter v drevesnih krošnjah. Nekaj pa sem zaslišal tudi v žuborenju gozdnega potočka. Ne verjamete? Pa vprašajte Srako s cvetlične jase. Ta je vse pazljivo opazovala lepo od začetka. Bilo je sončno pomladno jutro. Videti je bilo, da prav nič ne more zmotiti gozdnega miru. Vendar pa, kaj se sliši tam od skal, poraščenih z mahom? Zvok motik se razlega prav od tam, kjer od nekdaj lisice vodijo na plan svoje mladiče. Priti v stari skalni grad sploh ni preprosto. Podzemni brlog, to je pravi blodnjak hodnikov in ozkih špranj, skozi katere se ne zrine niti pes. Lovci so se dolgo mučili, pred njim je postalo jasno, da je vse zaman. Previdna lisičja mama je odpeljala mladičke na drug, varnejši kraj. Le zadnjega ni več utegnila rešiti. Na srečo je bil mali lisijaček najbolj iznajdljiv od vseh. Na plan se je skopal lučaj stran od nič slutečih sovražnikov, se razgledal in se lepo potihem odplazil nekam proč. Lovci so se še nekaj hipov mučili, pred njim je postalo jasno, da je botra lisica spet zmagala. Lisijaček se je ustavil šele tam, kjer pasjega laježa ni bilo več slišati. Med suhim listjem je nekaj zašuštelo. Veverica, ki je visoko na drevesu trla orehe, je metala dol lupine. Kako je ta lisijaček nepreviden, je pomislila. Hip nato je lisijaček spet lezel po skalah in plezal čez hribčke. Ko se je utrudil in našel prostorček z ogretim mahom, je legel in v naslednjem hipu že zadremal. Če ga ne bi motili brenčeči komarji, bi prav izvrstno spal. Prebudil se je pozno popoldne. Tožilo se mu je po domu, žalosten je bil in malo se je tudi bal. Od včerajšnjega dneva ni nič jedel in v trebuščku mu je pošteno krulilo. Vlekel se je med skalami in naenkrat ga je po smrčku pobožal vonj brloga. Med skalami je živel par velikih uharic in mali lisijaček ni niti slutil, kakšna nevarnost tu preži nanj. Samica se je zadrževala pri gnezdu pod skalnim previsom, samec pa je čuval nedaleč proč. Večina živali se je izogibala tega kraja in ponoči ne bi zavila sem niti mama lisica. Samo radovedna Sraka se je občasno upala blizu velikih uharic pa berkovati. Vonj hrane je bil kriv, da je lisijaček postal čisto nepreviden. Njegovo vedenje je presenetilo tudi uharici. Ko jima je tik pred kljunoma pobral ostanek plena, sta ostali brez besed. Potem je lisijaček opazil pronicljivi pogled oranžnih oči in jo je ucvrl stran, svojega plena pa ni spustil.
Sraka, ki je lisjačka opazovala, si je oddahnila. O lisjačkovi neprevidnosti pa je pripovedovala po celem gozdu. Je pač Potepinček, je vreščala, in to ime se je malega lisjačka prijelo. Potepinček je prispel na rob jase. Tistih nekaj grižljajev, ki jih je pogoltnil pri gnezdu uharic, je samo za hip pregnalo občutek lakote. Lisjaček je zlezel pod podrto drevo in začel dremati, sploh ni slišal večernega koncerta drozgov in taščic. Ko je na nebu zasijal mesec, je Potepinček že trdno spal.